Duško Petrovič je pred več kot 25 leti v Ljubljani odprl prvo trgovinico z ekološko ponudbo. Ljudem ni le prodajal, ampak jim je bil tudi na voljo z nasveti o zdravem načinu življenja, katerega pomemben del je hrana iz ekološke pridelave. Zdaj svoje poslanstvo nadaljuje z Ekošaro. Kako pa vi poskrbite v tem hitrem tempu življenja za vaš zdrav način življenja? Težko, ampak vsaj v nekaterih segmentih se trudim. Pri prehrani recimo vedno več ali skoraj vse, kadar sem doma, kupim v svoji trgovini, to pomeni, da je to ekološko. Drugače seveda so tukaj še druge stvari. Ena prvih je, bi rekel, pristop, ali kako bi temu rekel, odnos do življenja. Mora biti pozitiven, pozitivno naravnan, miselnost in odnos z okolico. Ta je, kar se mene tiče, najbolj bistven, ker iz tega šele potem izhaja, da poješ ali kupiš in poješ ta pravo hrano, ker če si, ne vem, v glavi nisi ta prav, potem ti je čisto vseeno, kaj vase vržeš in tisto ti ne stori dobro in potem si v nekem začaranem krogu. Telesna aktivnost, tukaj sem zelo slab. Ritem življenja je zelo pomemben, ker tudi tukaj, bi rekel, v takem poslovnem okolju dosti onemogočen. Veliko spanja, to zelo pozabljamo, pa veliko pitja čim boljše vode. Imate kakšen nasvet za zdrav jutranji obrok, zdrav zajtrk, smuti, sveže iztisnjeni sok mogoče? Vse, kar ste našteli, pa mogoče še kaj. Zdaj, čisto odvisno od tega, kako si človek predstavlja, da bi zdrava prehrana morala izgledati. Pred, ne vem, 25-20 leti je bila moderna makrobiotika, tam je vse temeljilo na žitih in na kuhanem. Danes je izredno moderno presno prehranjevanje. Vsekakor sok zjutraj ekološki, sveže stisnjen, ne more škoditi niti pod razno. Verjetno najbližje dostopno nam je recimo mešanica jabolka pa korenja. Tako da to se da narediti s sokovnikom zelo hitro. Eventualno se dajo tudi kupiti sveži sokovi stisnjeni. Potem smuti, za smuti moraš imeti pač eno drugo mašino, ne sokovnik, ampak blender, in si smuti stisneš. Tukaj pridejo nauki Viktorije Botenko do izraza. Ekošara je znana po bogatem izboru ekološke hrane, razumnih cenah in visoki kakovosti. Kako vam to uspeva? Ja, še enkrat izkušnje, zato ker to, bi rekel, izkušnje v smislu v odnosih z dobavitelji, domačimi in tujimi, in tudi izkušnje praktične, ker smo toliko izdelkov sami preizkusili, pomeni pojedli, popili. Tako da to je, bi rekel, naš najdragocenejši zaklad. In tukaj je merilo predvsem kakovost, šele v drugi plan stopa cena. Izbirate najboljše dobavitelje? Kjer se da, ampak po celi Evropi in tudi po domovini. Na kaj ste pa posebej pozorni? Na kakovost. Samo po sebi je umevno, da so vsi naši dobavitelji ekološki, se pravi, imajo ekološke certifikate, tudi naše podjetje ga ima, kot celotna trgovina. In potem poznavanje, že dolgoletno poznavanje teh dobaviteljev in njihovega dela, to nam prav pride. Gospod Duško, kot sva rekla, ste prvi, ki ste v Slovenijo pripeljali ekološke izdelke. Vem, da ste bil tudi na ekološki tržnici in da so vas ljudje spraševali za različne nasvete. Se to še dogaja? Ja, vsakokrat, ko sem v stiku s kupci, s strankami, po telefonu, takrat, ko se znajdem v trgovini ali na tržnici, vse je vedno ista zgodba, vedno je cel kup vprašanj. Za konec pa povejva še našim gledalcem, kje vse lahko pokukajo o vašo Ekošaro? Naša Ekošara je pa zdaj že kar na nekaj lokacijah. Začeli smo z internetom, na spletu,
Potem smo pa začeli dodajati prodajalne. Prva je bila v Luciji, v Portorožu, lani julija 2014. Letos smo pa dodali še 3 nove lokacije, 2 v Ljubljani. Ena je na Vojkovi cesti 52, to je nasproti gasilske brigade. Ena je v Vižmarjih, na Plemljevi, kjer imamo sedež podjetja. Pa še ena manjša trgovina v Krškem, v Kolandiji. Gospod Duško, zdaj pa samo še kakšna lepa misel za naše gledalce na koncu. Spoznajte sebe in svoje telo in si privoščite samo najboljše.